Lep pozdrav. To je tretji dogodek cikla stremenja, streamanja, hibridnega dogodka, kjer začnemo s pogovorom in končamo s koncertom. Tema današnjega pogovora bo še posebej aktualna: epidemija, pandemija in cepljenje zoper COVID-19 ali na splošne o prihodnosti v času individualizacije, ki ga je presekal čas nujne solidarnosti. Po pogovoru okoli 9. ure sledi koncert, tokrat live act mladega glasbenika Ascita, katerega nastop bo z vizualijami opremila vizualna umetnica Liara Coni Akafara Sara Kurnik. Vabljeni k spremljanju obeh delov Stremen Striman. Sogovornice in sogovornik v današnjem pogovoru so, vsi lepo pozdravljeni, dr. Tanja Kamin, komunikologinja, profesorica na Fakulteti za družbene vede, dr. Alenka Kraigher, epidemiologinja in članica strokovne posvetovalne skupine za cepljenje pri Evropskem uradu Svetovne zdravstvene organizacije, dr. Saša Dolenc, filozof, fizik in komunikator znanosti, najdete ga na spletni postaji Kvarkadabra, in gospa Nataša Goršek Mencin, vršilka dolžnosti vodje predstavništva Evropske komisije v Sloveniji. Lepo pozdravljeni vsi. Z izjavami sodelujeta tudi dr. Janez Potočnik, nekdanji evropski komisar za znanost, ter Anja Osovnikar, vodja projekta študentov medicine Imuno. Z obema sem govorila pred pogovorom. Če uvodoma začnemo z nekim okvirjem, epidemija COVID-19, s katero smo soočeni že leto dni, je v več pogledih prelomna. Prelomna je v smislu preloma nekega ustaljenega življenja, se ga je ustavila. Prelomna je v smislu fokusa, ki ga globalno terja, zlasti v zdravstveni in tudi v znanstveni skupnosti. Kot prelomno pa se zdaj v tem poteku epidemije označuje pojav cepiva. Razvoj cepiva običajno traja 10 let, je poudarila Evropska komisija junija lani, ko je predstavila evropsko strategijo za cepiva. In v tej strategiji je podprla prizadevanja, da bi cepivo za COVID razvili v časovnem okviru nekje od 12 do 18 mesecev. Dejansko pa smo cepivo dobili dobrega pol leta kasneje. Gospa Nataša Goršek Mencin, zakaj se je Evropska unija odločila za centraliziran, to je nek izreden pristop pri dobavi cepiv? Kako se tak pristop izkazuje danes? Tudi pri nas se denimo pojavljajo neke kritike o prepočasni dobavi dogovorjenih cepiv. Mi naj bi teh naših 2,2 milijona odmerkov dobili do konca leta. Pa vendar je zelo pogosto tudi pri nas prepričanje, da je dobava prek EU optimalnejša, kot če bi dobavljali kot država sami, tako časovno, zlasti pa stroškovno. Prosim. Ja, najlepša hvala za vprašanje, pa hvala za vabilo. Mislim, da se vsi strinjamo, da je cepivo proti virusu najboljši način, da dosežemo neko trajno rešitev za pandemijo. Vprašali ste me po razlogih, zakaj smo se odločili za ta skupni pristop. Prvi razlog je čas. Pomembno je namreč bilo, da pridemo čim prej do cepiva. To lahko seveda reši mnogo življenj, izboljša naša življenja, hkrati pa tudi skupno naročanje pravzaprav kar velik prihranek denarja za države članice. Tako je že marca lani Evropski svet sprejel neko izjavo, kjer je med drugim, med tem ob skupni nabavi opreme in medicinskih pripomočkov, sklenil tudi, da se začnejo spodbujati raziskave za čim hitrejši razvoj na področju cepiv. In tako smo v Evropski komisiji potem nemudoma preusmerili kar znatna sredstva v tista podjetja, ki so kazala, da so sposobna čim hitreje razviti oziroma razviti cepivo, ki bo čim hitreje dostopno. Zdaj, drugi razlog pa je seveda zagotavljanje vsem Evropejkam in Evropejcem zadostno število varnega in učinkovitega cepiva, ki pa seveda, tako kot ste omenili uvodoma, uživa tudi neko zaupanje, ne, strani državljanov. To se pravi, prvo, kar smo storili, smo se lotili nekih pogodb po imenu 27-erice, se je tako ne navsezadnje odločil Evropski svet. In sicer ravno s tem namenom, da so vse države v enakem položaju. To se pravi, ne glede na to, kako so velike, kakšno imajo kupno moč, kako so se spretne same pogajati. Zdaj, sklenili smo pogodbe z več proizvajalci, šestimi, in še več, poskušamo čim več proizvajalcev vključiti ravno zaradi tega, da dejansko zberemo cepiva, ki so varna. Zdaj, kako, omenili ste dvome, ne?
Moram povdariti, da imamo v Evropi ene najstrožjih standardov za preverjanje varnosti in učinkovitosti cepiv in ravno zato sklepamo pogodbe z večjimi proizvajalci, potem pa gre postopek preko naše Evropske agencije za zdravila, vsako posamezno cepivo in šele, ko ga ta agencija potrdi, bo to cepivo prišlo tudi dejansko do državljana. Zakaj smo se odločili za ta pristop? Pravzaprav v celotnem pristopu razvoja cepiva ali pa mogoče, če rečem, kar nasplošno pri celotni pandemiji se tudi naša predsednica Ursula von der Leyen naslanja na strokovni panel za COVID. V Evropski uniji ves čas dajemo velik poudarek znanosti, znanstvenim presojam, neodvisnemu nadzoru. Zato seveda tudi v Evropski komisiji, ko je prišlo vprašanje razvoja varnega novega cepiva, glavno besedo prepuščamo znanosti, zato tudi zelo danes pozdravljam ta panel današnjega dogodka in pa seveda tudi vključenost nekdanjega komisarja za znanost, ki je ne navsezadnje v tem času, ko se je zadeva začela razvijati, bil v tej poziciji. Kaj pa se nam še dogaja? Seveda kup dezinformacij, ki kroži, napačnih informacij, tako da to je tudi en velik kos, proti kateremu se moramo boriti, tako da tudi ta naš pogovor pozdravljam tudi iz tega stališča. Imamo pa odprto tudi posebno spletno stran v vseh jezikih, da bi to zajezili. Zdaj, kaj pa je bil tisti tretji razlog za skupni nastop? Pa solidarnost. Evropska unija je pravzaprav osnovana na načelu solidarnosti, ne, na tem, da se delujemo skupaj zlasti v krizah. Mislim, da je to v 70-ih letih Evropa večkrat dokazala, da to ni prvi primer, tale znanstvena kriza, ampak zagotovo pa je to skupna nabava cepiv, to se pravi, da imamo neke enake pogoje za vse države članice, vzajemno določeno, da so se države same odločile v bistvu za ključ, kako sočasno dobivajo rastlino cepiva, en zelo velik v bistvu pokazatelj solidarnosti. Pa če ob tem omenem tudi še to, da so države v bistvu pri tem delovanju morale pokazati eno visoko zaupanje, ker so seveda združile svoje vere. Pokazalo se tudi zaupanje v institucije, Evropska komisija vodi to za vse države članice in pa zlasti zaupanje v znanost. To nas še posebej veseli. In vaše vprašanje je bilo, kaj smo mogoče s tem dosegali. Ne? Ta skupni pristop, zdaj imamo potrjeni dve cepivi, nam pravzaprav omogočil, da imamo ta hip, ko bo pač to cepivo izdelano, ker zaostanki so zaradi tega, ker pač produkcijska linija mogoče ne dosega povpraševanja, ampak kljub vsemu, naše pogodbe zagotavljajo cepivo za približno 80% evropskega prebivalstva in še države si s posamičnim naročanjem ne dvigujejo cen. Pa mogoče tukaj omenjam, da delujemo le po pravilu, da dokler v pandemiji pravzaprav nihče ni varen, dokler vsi nismo varni, tako da v Evropski uniji delujemo tudi navzven, ne samo za Evropejke in Evropejce, ampak tudi za vse državljane sveta. Iščemo neko trajno svetovni izhod iz krize, neko trajno strategijo in trije naši evropski komisarji zato sodelujejo v ekipi Team Europe v tej globalni iniciativi COVAX, ki pravzaprav pomaga finančno državam z nizkimi in srednjimi dohodki. To se pravi, trije ključni razlogi na vaše vprašanje so to se pravi hitri odzivni čas, varnost in učinkovitost cepiva, ki hkrati uživa zaupanje državljanov in pa solidarnost tako znotraj Unije kot pa tudi globalno. Hvala lepa. Veliko teh stvari, ki ste jih zdaj nakazali, bomo mogoče malo podrobneje razdelali zdaj v pogovoru. Dr. Krajgar, če se zdaj z vprašanjem obrnem na vas, vi spremljate aktualno dogajanje kot dolgoletna epidemiologinja, 23 let ste vodili Center za nalezljive bolezni pri Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, zdaj ste v pokoju, oktobra lani ste javno opozorili na neko neustreznost menedžiranja, če tako rečem, epidemije, začenši z odrinjenostjo epidemiologov kot prvopoklicanih v epidemiološki krizi. Po neki analogiji kirurške posege vodijo kirurgi, ukrepanje v epidemiji pa epidemiologi.
Kot napake ste izpostavili stalno spreminjanje ukrepov in izjem, pa usodno neokrepanje v času med obema valovoma poleti, ko se ni, pa bi se moralo organizacijsko pripraviti na drugi val. Posledično je v zdravstvu prišlo do opuščanja drugih zdravstvenih storitev, kjer posledice še bomo merili v domovih za starejše, pa je COVID z desetkov prebivalce dobesedno. V masi komuniciranih, slabo komuniciranih pravil je bilo premalo izpostavljeno ključno, da se ljudje za znaki respiratorne bolezni striktno osamijo, tudi v gospodarstvu, to ste poudarili zelo jasno. Kako ocenjujete stanje danes? Danes imamo nažalost število mrtvih močno čez 3000. In kakšen razplet vi napovedujete? Na eni strani imamo premijeja in hkrati ministra za zdravje v eni osebi, ki omenja možnost dodatnih zaostritev, če dalje več pa je pozival recimo k končnemu odprtju šol. Kaj sledi, če nam malo razložite z vaše perspektive, kaj bi bilo smiselno zdaj? Hvala lepa za povabilo. Ta celotno to dogajanje je za mene velik izziv, kot ste omenili, je pravzaprav to ena tako posebna situacija, da je tako rekoč težko vsaj na začetku bilo razmišljati, kaj bo tisto najbolj primerno. Ampak tekom teh mesecev smo pravzaprav s pomočjo znanosti prišli zelo, zelo blizu temu, da vemo točno, kaj se dogaja in kako lahko tudi ustrezno ukrepamo. Napovedi za naprej so pa seveda še vedno lahko nekoliko bolj previdne, ker je zapravo veliko, veliko odvisno od tega, kako se bodo lahko države spopadle še do konca s to pandemijo, hkrati pa kako bodo lahko preskrbele dovolj velike količine cepiva, ki ga, kot se vidi, a ne za enkrat, nažalost, še ni dovolj za vse, niti tudi ne za vse države. Kar lahko rečem je, da za razliko od tega, kako se je lepo Evropska komisija nekako rekla, uskladila pri tem, da so vse evropske države prišle na idejo, da nabavijo oziroma naredijo vse potrebno, da bo cepivo prišlo sorazmerno in enakomerno, torej ta vidik solidarnosti, no za razliko do tega, kako se pa obvladuje epidemija. Res je, da je izjemno, izjemno dobro deluje Evropski center za spremljanje in obvladovanje bolezni, torej ECDC v Stockholmu, ki daje smernice in priporočila, vendar pa, ko pa opazuješ, kako države delujejo, pa so tu izjemno veliki odstopi od tega in to lahko rečemo tudi za Slovenijo. Epidemiologi smo pravzaprav tisti, ki smo pričakovali, da država od nas pričakuje, da zdaj pa res damo, bi rekla, vse od sebe, kar smo nekako skozi vsa leta se tudi pripravljali. Obstajale so številne priprave, to so plani pripravljenosti, imeli smo evalvacije, Svetovna zdravstvena organizacija bila pri nas leta 2017 za evalvacijo našega sistema pripravljenosti za delovanje v takih razmerah. Dobili smo tudi številne napotke takrat, da se ne bomo dobro obnesli, če ne bomo vzpostavili boljšega načina komuniciranja in pa struktur, ki so pomembne. To so strukture v državi in ena takih je tudi epidemiologija. Torej, epidemiologi smo zdravniki in nas pravzaprav je pelje skozi to delovanje to, da smo si izbrali znanost, ki skrbi za populacijo. In v tem kontekstu skrbi za populacijo smo si tudi predstavljali, da je to na to, kar se bo država naslonila, zaradi tega, ker vemo, da je pravzaprav pri nas zdravstveni sistem bolnišnični in tudi zdravstvenih domov in drugih teh ključnih inštitucij v zdravstvu, pravzaprav postavljen na način glede na število prebivalcev in seveda na neke normalne razmere, da pa se bo znašlo tudi kdaj pa kdaj v kritičnih razmerah, ki se bodo pač na nek način potem uredile. Področje epidemiologije je pa nekako ostajal v ozadju, češ nalezljivih bolezni tako rekoč ni in vprašanje je, če se bo sploh kdaj karkoli takega zgodilo. Zato je
Pravzaprav tudi zdaj ta situacija nekako taka, da se ne samo, da se čutijo epidemiologi odrinjeni, ampak dejansko so. Če pogledamo, ves čas se je govorilo in se še o tem, da moramo napraviti tako, da se ne bo preobremenil zdravstveni sistem, bolniške postelje in kadri v bolnišnicah. To je skrb za bolnike, ki je res, lahko rečemo, izjemna in tudi še kako potrebna, ampak v epidemiji sodelujejo pa vsi prebivalci. In v tem kontekstu seveda ne moremo ob govorjenju, torej da je pandemija velikih razsežnosti, pozabiti na vse ostalo prebivalstvo, ki ima tudi svoje zahteve in seveda tudi svoje potrebe. No in za vse ostalo prebivalstvo pa seveda skrbi stroka, kot je epidemiologija. Tako da izpostavi in prepozna, kje so glavni viri za možnih okužb in kako se bolezen prenaša in kje so tiste ranljive skupine, ki jih je treba še posebej zavarovati. Zato je že na začetku pandemije bilo rečeno, da so starejše starostne skupine tiste, ki jih mora varovati nekako ta strategija in hkrati tudi temu naj bi sledili ukrepi. Tako da lahko ocenim, da kar je bilo storjenega v zvezi z zbolevanjem, preprečevanjem širjenja v domovih za starejše, je bilo neustrezno oziroma bile so narejene številne napake, ki bi se morda lahko tekom počitnic tudi umilile, če bi se pač ustrezno poskrbelo za preureditev, kajti domovi za starejše niso zdravstvene ustanove, to so ustanove, ki imajo posebne potrebe po kadrih, po metodi dela in seveda tudi po razporeditvi oziroma kapacitetah. Kar lahko še posebej poudarim pa je, da zgledi in komunikacija, to pomeni sporazumevanje, je tisto, s čimer je tudi ne samo epidemiologom, ampak komorkoli omogočeno, da dobi stik s prebivalci, da pri prebivalcih vzpostavi zaupanje in hkrati, da jim tudi da možnost soodločanja. No, tu je naša država definitivno naredila strašne napake. Naslednje napake pa so seveda še pri nesorazmernih ukrepih oziroma nesmiselnih ukrepih. Morda bomo kakšnega omenili tudi kasneje. Mogoče samo še enkrat to vprašanje o šolah. Imate vi tukaj kakšno mnenje o odprtju šol, recimo primernosti v zdajšnjem trenutku, ali se ne bi do tega opredeljevali, recimo? Moje mnenje glede tega, da je bilo morda v enem danem trenutku šole smiselno zapret in da je presoja, kako šole odpiraš, zelo potrebna zelo treznega premisleka in naslonice je treba na znanost. V sedanji situaciji menim, da so se učitelji, ravnatelji in starši in otroci ne, na zadnje že tako zelo pripravljali na to, da se bo začela šola že septembra, da so imeli izdelane strateške pristope in scenarije, od katerih so nekateri izjemno smiselni in na ta način so šole odprte na Hrvaškem in tudi v nekaterih drugih državah v Evropski uniji in bi jih tudi pri nas lahko odprli. Jaz mislim, da so otroci tisti, pa ne samo najmlajši otroci, ampak lahko gremo tudi do študentov, željni znanja, željni v bistvu tega, da sodelujejo pri premagovanju. Zdaj pa lahko govorimo že te pandemske utrujenosti, ki je, bomo rekli, usporedno s pandemijo en poseben javno zdravstveni dogodek, tako da ja, odpiranje šol po scenariju, ki bo zagotavljal varnost, ne mudoma. Hvala lepa. Tudi študija, ki nekako precej odmeva v javnosti in so jo naredili raziskovalke in raziskovalci Inštituta za biostatistiko in medicinsko informatiko Ljubljanske medicinske fakultete. Prejšnji teden je bila objavljena in s komentarji je dopolnila ekipa sledilnika. No, ta raziskava jasno kaže, da je za obvladovanje epidemije najbolj ključno ukrepanje ob pravem času. Omenila bi le dve ugotovitvi iz te raziskave, gre za hipotetična scenarija. Prvič, če bi enako zmanjšanje mobilnosti, kot smo ga dosegli v novembru, z ukrepi sprožili že sredi septembra, bi po modelu lahko imeli kar 80% manj smrti.
v obdobju od marca do decembra 2000, to pomeni približno 1000 manj smrti. In drugič, simulacija poteka epidemije, če bi ves čas uspeli enako učinkovito slediti stikom in odrejati karantene, je pokazala, da bi s tem konstantnim sledenjem ob istih drugih okoliščinah zmanjšali smrtnost za 75%. Avtori sicer opozarjajo, da je sledenje v stikom v razmahu epidemije težko, a tukaj pridodajo pomenljiv podatek. Slovenija je imela lani poleti 1,35 epidemioloških sledilcev na 100 tisoč ljudi, medtem ko so nekatere druge razvite evropske države dosegale številko 25 do 32 sledilcev na 100 tisoč prebivalcev. To so dosegale z zaposlovanjem in usposabljanjem študentov in drugih skupin zaposlitvenih skupin. Ta študija torej prinaša precej obremenilne ugotovitve za odločevalce, ki oziroma če se seveda čutijo odgovorni. Ne? Vas, dr. Dolenc, ugotovitve omenjene raziskave presenečajo, tudi vi ste v zadnjih mesecah v analizah ukrepov bili kriptični. Kako gledate na ugotovitve tudi te raziskave in kakšen razplet vi napovedujete tudi v kontekstu cepljenja, ki je zdaj pač se začelo? Hvala za povabilo. Ja, niso nikakor me presenetli te rezultati te raziskave, sej bolj ali manj enake stvari se že dolgo govorijo pač v teh krogih ljudi, ki zbirajo podatke o epidemiji pri nas in v drugih državah in potem gledajo, kaj bi se lahko na podlagi teh zbranih podatkov zaključilo, ne, in mogoče napovedalo za naprej. Še enkrat, če mi date istočnico. To me zanima, kakšen razplet pa vi zdaj napovedujete? Ja, seveda. Ja, v bistvu je težko napovedovati. Ne. Nisem toliko pameten kot nekateri moji kolegi fiziki, ki znajo za dva meseca mogoče naprej napovedati, ne, in te napovedi neprestano spreminjajo. Epidemija je pojav, ki nima opravka samo z virusi ali pa bakterijami. Ne. Ima opravka tudi z ljudmi. To se pravi, virusi se mogoče v istih zunanjih okoliščinah odzivajo enako. Ne. Ljudje se lahko v istih zunanjih okoliščinah odzovemo zelo različno. Ne. In to smo videli tudi spomladi, ne, ko smo vsi spremljali recimo dogajanje v Italiji. Smo bili vsi dokaj prestrašeni in smo v bistvu se drugače obnašali, kot smo se jeseni. Zato je v bistvu zelo pomembno, kako se tudi komunicira pri epidemijah. Ne? In ne samo, ljudje se ne odzivajo samo na podatke, ampak je pomembno tudi, kakšna so njihova prepričanja in tudi, kaj se napoveduje za naprej. Ne? Tudi to vpliva na samo odzivanje ljudi. Ne? Recimo v Novi Zelandiji, kjer so se zelo strateško lotili tudi komuniciranja, ne, in sploh spopadanja z epidemijo, so imeli cel štab ljudi, ki so se odzivali na govorice v javnosti, so sledili, kaj ljudje razmišljajo, kako dojemajo epidemijo in pa so potem ciljno z raznimi oglasi ali pa pojasnitvami. Tudi predsednica vlade se je odzivala, ne, neprestano in pojasnevala stvari. Tako da so dosegli ljudi in jih nekako usmerjali in je cela država nekako potem podobno dihala, ne, in je, so dosegli neke zelo dobre uspehe. Ne. Mi smo mogoče tukaj malo zaspali. Ne. O komuniciranju bomo v bistvu malo še kasneje bolj razdelano. Tukaj bi pa rada zdaj omenila en podatek, ker sem omenila cepljenje, da je prejšnji teden objavljena javnomnenjska raziskava družbe Valikon pokazala, da narašča delež ljudi, ki so se pripravljeni ali pa se bodo cepili. Še novembra je bil delež teh 43%, zdaj je že 51%, se pravi, se nekako približuje tem 60% odstotkom, ki jih
ki se jih izpostavlja kot relevanten delež za zaustavitev epidemije. Zdaj, omenili smo že velik kontekst raznih ukrepov in njihovih posledic. Neučinkovitost strogih in dolgotrajnih ukrepov zagotovo povečuje tudi nezaupanje do odločevalcev. Recimo raziskava, ki sta po prvem valu epidemije naredila raziskovalca s FDV-ja, dr. Samo Uhan in dr. Mitja Hafner-Fink, je potrdila, da ljudje v kontekstu COVID-19 ukrepanja najbolj zaupajo zdravnikom, na to civilni zaščiti, policiji, vojski, najmanj pa so zaupanja, je ta reprezentativni vzorec pokazal do vlade in do tako imenovanih množičnih medijev, se pravi nekih medijev, katerih presoja pa je zdaj tudi zelo pod vplivom, če tako rečem, aktualne politike. Dr. Kamin, skupino raziskovalk ste po prvem valu epidemije naredili raziskavo, preučevali ste segment populacije samskih žensk in vpliv ukrepov na nje. Gre za en segment populacije, zlasti vpliv zahtevanega socialnega distanciranja. Kaj raziskava, ta specifična, govori o primernosti ukrepov, če povzamete, prosim? Hvala za povabilo najprej. No, gre pravzaprav za kvalitativno raziskavo, ki smo jo v času, in to je bilo med prvo zaustavitvijo javnega življenja, ne pa se pravi v petem tednu zares ukrepov, zasnovali v okviru Centra za socialno psihologijo na Fakulteti za družbene vede in predvsem zato, da bi bolje razumeli, kako doživljajo ukrepe za zajezitev epidemije ljudje, ki živijo sami. Se pravi, najprej smo gledali to večjo skupino, namreč zato, ker v svetovnem merilu je ta skupina ljudi številčno narašča, ne, je bila pa v oblikovanju določenih ukrepov spregledana, podobno kot tudi nekatere druge skupine prebivalstva, a ne, z tega vidika se lahko malo naslonim na profesor Krajgajevo, ki je tu opozorila, da so recimo vladni ukrepi ali pa pozabili zares gledati in spremljati ljudi, kako ljudje mišljajo, kako lahko čutijo, kaj pravzaprav lahko, kako lahko delujejo. No, za to skupino ljudi je predvsem problematičen ukrep ta, ne, ki so ga nekoliko, jaz bi rekla, nerodno poimenovali socialno distanciranje. Pomeni pa, da so ljudje, ki so v času sprejemanja ukrepov, živeli sami. To ne pomeni, da so bili samski, ampak so živeli recimo sami. In ti so ostali čez noč fizično odrezani od vseh ljudi, lahko tudi partnerjev ali otrok, ki niso živeli z njimi v recimo istem gospodinstvu in to, kar je bilo še bolj težavno za nedoločen čas. Ne? Zdaj, v našo vzorec smo v prvi fazi raziskave res zajeli samo ženske, ki so takrat živele same in moram reči, da smo pridobili zares bogate, poglobljene uvide v to, ne samo kako so naše udeleženke raziskave, mislim, ampak tudi kako so čutile in tem dejanjali ukrepe. Ne. Zdaj, mogoče se mi zdi ključno tukaj izpostaviti, glede na to, kar smo danes že povedali, dvoje. Prvič to, da se odnos do ukrepov in pa tudi njihovo prakticiranje skozi čas zelo spreminja. Ne. In to ima opraviti z dvema, recimo vsaj dva razloga lahko izpostavim. Že v času tega prvega vala epidemije pri nas, ne, smo identificirali pojav, ki ga je tudi profesor Krajgarjeva izpostavila, ki je v drugem valu še bolj pogost, še bolj izrazit in se imenuje pandemska utrujenost. Ne. Se pravi, smo jo zaznali že v prvem valu. Kaže pa na to, da se ljudje s časoma začenjajo te omejitvene ukrepe doživljati zelo obremenilno, ne. Če tudi jih recimo obravnavajo kot smiselne, se pravi, lahko verjamem in zaupam, da so ukrepi smiselni, ampak čez čas postanejo zelo obremenilni, težko z njimi zares živimo. Ne. In to potem vodi ljudi v različna prilagajanja, recimo prakticiranja različnih ukrepov. Ne. In potem iščejo tudi prakse za njih nadzorovanega kršenja določenih ukrepov. Ne. In zlasti kršenja ukrepov teh, ne, ki so se navezovali na omejevanje druženja z bližnjimi. To je precej pomembna ugotovitev, ki so jo recimo v nekaterih državah dokaj hitro po zaustavitvi javnega življenja
uporabili to informacijo in so recimo tudi začeli prilagajati določena pravila, naprimer socialnega distanciranja, naprimer tako, da so omogočila naprimer oblikovanje tako imenovanih socialnih mehurčkov, ne, znotraj katerih so se potem ljudje res lahko sicer ekskluzivno, ne, ampak zakonito družili tudi s člani večjih gospodinstv. Recimo pri nas to ni bilo mogoče, ne, je ljudem povzročalo zelo resne stiske, zlasti pa mlajšim udeleženkam recimo raziskave. No, drugi dejavnik, ki bi ga izpostavlja, ki je s časoma spreminjal odnos do recimo ukrepov in pa tudi njihovo prakticiranje, je pa povezan s tem, kar je bilo danes tudi že večkrat izpostavljeno, in sicer s komuniciranjem vlade, vladnih govorcev, ki so se recimo v Sloveniji v nasprotju s prej omenjeno recimo novozelandsko premierko, ne, naslonili predvsem na zastraševalno retoriko. Ni nesmiselno poudariti, ne, da so nekatere izmed naših, predvsem starejših udeleženk raziskave, podoživljale vojno stanje iz leta 1991. Ne. Kar pa je dokaj hitro potem vodilo k resnim kritikam in tudi utemeljenim kritikam vladnega komuniciranja z ukrepi in začelo je recimo porajati tudi dvome v njihovo kredibilnost, pa ne samo kredibilnost, ampak celo v, naprimer, dobro namernost posameznih ukrepov. V tem stanju, se pravi, ko smo že vsi od vsega rahlo, če se tako lajčno rečem, utrujeni, smo zdaj na zelo pomembni točki. To je točka, ki smo jo vsi pričakovali in se na nek način upali, da bo čim prej. To je okoliščina nastanka cepiv. Vendar, če se še pred meseci zdela izdelava cepiva kot neka ultimativna rešitev COVID krize, se zdaj, ko cepivo je, kot nova ovira kaže cepljenje, oziroma veliko se govori o teh dvomih, ki se tudi precej pojavljajo. Da je zadržanost do cepljenja velik družbeni dejavnik, ki mu je potrebno posvečati pozornost, je jasno opozorila že Svetovna zdravstvena organizacija leta 2019, to se pravi pred COVID krizo, ko je zadržanost do cepljenja navedla kot eno od 10 največjih tveganj oziroma groženj za javno zdravstvo. Dr. Krajger, vi ste z ekipo na NIJZ-ju med letoma 2014 in 2017 oziroma 2018 izdelali obsežno raziskavo obvladovanje nalezljivih bolezni s cepljenjem, kdo so dvomljivci in nasprotniki cepljenja ter kako z njimi komunicirati, ki je ena taka zakladnica tudi zelo praktičnih nasvetov, in tam je neka uvodna ugotovitev. Cepljenje, ki prinaša ogromne koristi, je postalo žrtev lastnega uspeha, saj sedanje generacije, ki niso bile priča številnim težkim boleznim, v cepljenju ne vidijo tega, kar predstavlja zavarovanje pred boleznimi. Kako se vam zdaj zdi ta izkušnja s COVID-om, ki smo jo vsi nekako podoživeli oziroma jo še živimo, bo ta izkušnja pozitivno vplivala na odnos do cepljenja? In kako se vam zdijo ti ugovori zoper cepljenje, ki se zdaj pojavljajo v javnosti? Vas presenečajo ali pač ne? Naša raziskava, ki je pomenila prvo slovensko raziskavo mnenja o tem, ali vemo, kdo je pravzaprav tisti, ki pri nas pravzaprav ima nek drugačen odnos do cepljenja, kot bi si predstavljali, da bi ga glede na uspešnost in uspehe cepljenja imeli. Vedno bodo pri nas in kjerkoli drugje ljudje, ki se bodo nekako želeli umakniti cepljenju, vendar pa vsakič, recimo, ko se pojavi neka nova bolezen, je prvo vprašanje, sem šla prav nazaj gledati, kdaj bo na voljo cepivo. Tako da to mnenje, ki smo ga mi v tej naši raziskavi dobili, da je velika večina, to so pa bile matere otrok, ki so bili v programu cepljenja, rekla, da se jim zdijo cepljenja pomembna za preprečevanje nalezljivih bolezni, ki jih bi lahko dobili njihovi otroci, in da zaupajo zdravniku, torej svojemu pediatru. Te dve pomembne ugotovitve so nam dali pravzaprav neko popotnico za to, da bi se lahko z
rekli, upoštevanjem teh dejstev in veščin komuniciranja, ki seveda je posebna znanost in se jo zdravniki bolje, da ne lotevamo, bi lahko nastala dobra strategija cepljenja na splošno v Sloveniji in pa seveda tudi zdaj za cepljenje proti COVID-19. Kaj pa vendarle v strategiji cepljenja mora biti? Mora biti dovolj jasno in tudi na način, ki ga ljudje razumemo in želimo pritegniti potem tem, bi rekli, kar prošnjam za sodelovanje, je to, da s cepljenjem ne dosežemo samo zaščite tistega, ki se cepi. Pri večini cepljen so tudi recimo tetanus, cepljenje proti tetanusu je izrazito samo individualno. Ampak skoraj vsa ostala cepljenja so pa ta, da ko se mi cepimo, pridobimo svojo imunost, pomagamo s tem tudi vsem drugim, ki bi, in če je dovolj velik delež cepljenih, se potem lahko bolezni bodi si samo umaknejo ali jih pa povsem izkoreninimo, tako kot smo recimo črne koze in ko upamo, da bomo kmalu otroško paralizo. Se pravi, ta segment tega pristopa k cepljenju bi lahko navezali tudi zdaj na obravnavo in komuniciranje v zvezi s pandemijo. Namreč solidarnost. Solidarnost, da nekaj narediš pri sebi, zato da pomagaš sebi in hkrati veš, da boš s tem pomagal tudi drugim. Včasih samo svojim najbližjim, večinoma pa seveda tudi potem celi svoji skupnosti in na nazadnje zemlja je tako majhen vrtiček vsem skupaj. Tudi mislim, da nam je ta raziskava dala kar to popotnico, sedanje stanje pa še piko na i. Če še ta del, kako pa vi razumete ali pa vidite te pomisleke ali pa dvome, ki se glede cepljenja v javnosti pojavljajo? Recimo, nekateri ugovori ljudi zdaj glede cepljenja so podobni tistim kot prej, se pravi, vidijo, da mislijo, da gre tukaj za neko zaroto farmacevtske industrije, ki si želi dobičkov, da v bistvu bolezni izginjajo zaradi povečane higijene, ne pa cepljenja, pa strah pred stranskimi učinki, recimo, da so to neki ugovori, ki so stalnica pri cepljenih, so pa tukaj zdaj pri COVID-u tudi neki novi ugovori, recimo nič ni slišati o avtizmu, ampak je veliko nelagodja zaradi hitrosti razvoja cepiva in posledičnem dvomu v varnost tega cepiva. Potem je fokus tudi zdaj cela populacija, ne samo otroci, kar je bolj nekako običajno v preteklosti bilo pri teh znanih pojavih do zdaj. Tudi nova tehnologija razvoja cepiv, nekako se tukaj pojavljajo zdaj dileme, ali to spreminja celo naše gene, DNK in tako naprej. Se pravi, vas te pomisleki presenečajo ali se vam zdi to nek nujen del ali pa nek neizogiben del cepljenja, tako kot v preteklosti vsakič? Ja, tako kot ste zdaj rekli, takoj, ko je bilo razvito prvo cepivo, so se pojavili nasprotniki. Današnjem sodobnem času so pa seveda na voljo še številne druge možnosti, da si dobiš informacije in informacije hitro, tako kot dobre, še bolj hitro gredo naprej negativne. Mislim, da se je to, bi rekli, nasprotovanje cepljenju zapravo nekako gible v valovih. Takrat, ko pride do tega, da je potreba po cepljenju velika, je teh nasprotovanj manj kot takrat, ko se vidi, da so se zadeve umirile in je nekako iskanje pravice, da se lahko sam odločiš večje. Tako da jaz mislim, da zdaj ta fenomen, da je več pristašal cepljenju, kot smo jih si predstavljali na začetku, da je to pač rezultat tega, da je se pokazalo, da je smiselnost cepljenja v tem, da bodo morda ti ljudje, ki bodo cepljeni, lahko potovali, da bodo ti ljudje, ki so bili cepljeni, lahko zavarovali svoje bližnje in seveda, da se boš zavaroval sam. Nasprotniki cepljenja pa seveda veliki, največji večini pravzaprav nimajo znanstvenih odgovorov za svoje trditve, znanstvenih, bi rekla, podlag za svoje trditve. In tukaj je na
v bistvu na potezi znanost, ki mora vztrajati na tem, da nudi nenehno podporo. Omenili ste avtizem. Kljub temu, da je veliko raziskav že jasno odgovorila na to, da ni avtizem posledica cepljenja recimo proti ošpicam, se še vedno copy-paste delajo tiste trditve, ki jih zdaj 20 let že skoraj ne bi smeli več kopirati. No, dileme glede hitrosti razvoja cepiv in razlago je naslovil dr. Janez Potočnik. Morda se spomnite, da sem bil v svojem prvem mandatu v Evropski komisiji, to je bilo pred približno 15 leti, zadolžen prav za resor znanosti in raziskav. Vedno sem poudarjal, kako pomembno je, da spodbujamo znanost in raziskave, da povečujemo vložena sredstva za te namene in kako pomembno je podpirati znanost tudi v časih, ko so morda na videz pomembnejše druge in drugačne kratkoročne prednostne naloge. Zdravje je bilo in je še vedno med ključnimi prioritetnimi področji znanstvenih naporov, tudi na evropski ravni. In če smo takrat dobro sejali, danes dobro žanjemo. In če želimo dobro žeti tudi v prihodnje, je prav, da se zavedamo pomena trajnega podpiranja znanosti tudi danes. Skratka, raziskovalno delo na zaščiti pred virusi, ki so podobni kot je ta, ki je danes med nami, je potekalo že dlje časa. Cepiva temeljijo na različnih pristopih in dve različnosti, ki sta že dobili dovoljenje za uporabo, temeljita na znanju, ki se je očitno uspešno razvijalo seveda že več let. Ali vemo vse? Seveda ne. In zato je prav, da podpiramo znanost tudi v prihodnje in prav bi bilo tudi, da je znanost bolj kot doslej prisotna tudi v odločitvah politikov in predlagateljev politik. Tako bomo bolje pripravljeni na izzive, ki nas čakajo in tako se bomo seveda tudi učinkoviteje soočili z njimi. Doktor Dolenc, kje pa vi vidite, tukaj je že gospa pred vami omenjala neko vlogo znanosti zdaj v tej točki naslavljanja teh dilem in dvomov. Kje pa vi vidite ključne razloge za nastanek teh dilem in skrajnosti tudi teorij zarot povezanih s COVID cepljenjem? Je to posledica nezaupanja v znanost ali bolj odsotnosti komunikacije ali ima to opraviti zlasti z rastočo individualizacijo skrbi za zdravje v stilu jaz najboljše vem zase? Ali za vsem tem en razmislek, torej, kaj so razlogi, da je, ali pa da se zdi, da je poplava nekih pomislekov in od zelo realističnih do tudi zelo bizarnih, kar se tiče cepljenja? Ja, te pomisleki nekako izvirajo iz nezaupanja v sistem, če tako najbolj splošno rečemo. Neki pa lahko pri različnih ljudi zelo različen. Ne? Recimo, nekateri ne zaupajo velikim multinacionalkam, recimo farmacevtskim, drugi spet ne zaupajo državi ali pa govorijo o globoki državi, ki dela za neke druge smotre, kot je smotr državljanov ali pa tem so še bistvo je, da so pri različnih skupinah ljudi razlogi, zakaj verjamejo teorijo zarote zelo različni. Ne? Tako da konkretno pri cepljenju se mi zdi pomembno, da imamo na voljo informacije, da so informacije kakovostne, da so enostavno dostopne, da so jasne, ampak same informacije ponavadi ne spreminjajo prepričan ljudi oziroma ne povzročijo tega, da bi se nekdo, ki je proti, potem odločil, da se bo recimo cepil. Ne? Tisto, kar spreminja, je največkrat zgled oziroma neka izkušnja neposredna ali pa da nekdo, ki mu ta oseba zaupa ali pa skupina ljudi zaupa, potem svetuje, da je to nekaj dobrega. Ne? Zato recimo zdaj lahko spremljamo primer Izraela, ne? Ki je, mislim, da
precepil največji del svoje populacije že z novim cepivom proti COVID-u. Ne. In tam so imeli na začetku isti problem, ne, ker po javnomnenjskih raziskavah, ker veliko ljudi se ni želelo cepiti, saj tako so se izjasnili. Ne. Potem so pa se lotili zelo strateško. Seveda so najprej zagotovili dovolj cepiva za državo, ne. Potem pa so naslavljali posamične skupine, ne. Gledali so, kaj moti recimo ortodoksno religiozno skupino in so potem našli tam ključne ljudi in so z njihovo pomočjo razrešili te dileme in potem preko njih, se pravi ljudi, ki jim ljudje zaupajo, naslovili ostale. Ne. Tako da zdaj tam več ali manj ni takih problemov, da bi ljudje zavračali cepljenje in se celo pojavlja to, da se ljudje bojijo, da jih bodo pozabili cepiti. Ne. Tako da so nekako celo dinamiko tega uspeli spremeniti. Ampak to se ni zgodilo slučajno. To je šlo za neko zelo strateško in tako pač tudi na znanosti osnovano strategijo. Ne. Se pravi, pri nas kažejo raziskave največje, da ljudje najbolj nekako zaupajo svojim zdravnikom oziroma tudi ta raziskava, ki sem jo prej omenila, ki je nastala v ekipi dr. Kragerjeve, kaže, da pač je zdravstveno osebje tisto, vsaj tako so matere otrok govorile, tisto, ki jim najbolj, katerih informacija najbolj jih prepriča v to, da pol otroka dajo cepiti, 85% mater je to potrdilo. Se pravi, da je zelo pomembno, da ta segment ljudi, se pravi zdravstveno osebje, zaupa v cepljenje, v varnost cepiv, v učinkovitost cepiv in ker oni pa lahko edino na ta način lastnega zaupanja tudi naprej prenašajo to svoje prepričanje. In tukaj tudi ta projekt Imuno naslavlja oziroma bo naslavljal, se posebej ukvarjal s tem segmentom, kjer se zdaj nekako pojavljajo dvomi. Dvom, ki se pojavlja v tej populaciji je, da cepivo za COVID neugodno vpliva na plodnost in to je en tak argument, ki ga zelo močno izpostavljajo zdravstveni delavci celo v nekih združenjih, ki ga je treba v tej populaciji naslavljati in ga tudi se bo naslavljajo. Mi smo se dejansko povezali z projektom Vaccinate, ki je projekt študentov medicine v Mariboru in pa z NIJZ-jem, tako da bomo v kratkem preko socialnih omrežij začeli z neko kampanjo promocije cepljenja oziroma smo jo tako že rahlo zaštartali. Tako da se bo zdaj v kratkem no, začeli deliti te najpomembnejše informacije. No, tako da predvsem na naših Facebook straneh se da dostopati do tega. Kar pa se tiče zdaj te naše nove strategije glede predavanj, smo dejansko se tem pogovarjali in bomo oziroma pripravljamo posebne delavnice prav na temo COVID-19 in pa teh cepiv in si želimo, da bi lahko predavali tudi za zdravstvene delavce, ker se zavedamo, da je pač velika problematika nezaupanja v cepljenje tudi med zdravstvenimi delavci, ki pa bi dejansko mogli delovati kot nek zgled za vse ostale in ki bi mogli deliti prave informacije. Tako da prav s tem namenom smo se odločili, da bomo naredili te delavnice. Tudi na delavnice za srednje šole je veliko govora o cepljenju proti COVID-19, zdaj pa ciljamo še na zdravstvene delavce, no, z novo delavnico. Upamo, no, da bomo s tem, ko smo zdaj pripravili te nove objave, v katerih bo zelo tako enostavno razložen delovanje cepiva in tako naprej, da bomo nekako prebrodili zdaj leto te dileme nekako, no, da bomo razširili prave informacije o tem. Se pravi, spremljajte nas lahko na naši Facebook strani projekt Imuno, spremljajte tudi Facebook stran projekta Vaccinate, torej projekt Vaccinate in pa spletna, Facebook stran NIJZ-ja in pa spletna stran NIJZ-ja. Tam se širijo te najpomembnejše informacije o cepljenju. Tako da to je definitivno za spremljati. Je pa tako, no, da ugotovili smo dejansko, da se lažne informacije najhitreje širijo tam. Socialna omrežja so neki mediji, na katere gre vsak laik, vsak dan lahko in dostopa in tam so informacije predstavljene na tak način, da jih ljudje hiter, bom rekla, razumejo na nek način, čeprav jih ne čisto, pa še malo jih prestrašijo. In socialna omrežja so tista, kjer moramo dejansko ciljati na te ljudi, no, ker do znanstvenih podatkov težje pridejo, a ne, do
socialnih omrežij pa kar hiter in se mi zdi, še premalo izkoriščamo socialna omrežja prav za ta namen. No. Celotna kriza COVID in zdaj tudi cepljenja se pravi nikakor ne nastaja v nekem vakumu, pač pa v nekem času, ki je determiniran, kar smo že večkrat omenili danes z vrsto dejavnikov. Kateri dejavniki so po vašem mnenju, dr. Kamin, relevantni v presoji tudi odzivov na krizo ali pa na samo cepljenje zdaj? Kje trenutno kotira na neki družbeni lestvici potrebna solidarnost, če tako rečem? Ja, to je tako zelo kompleksno vprašanje, ne? Ampak glede na to, da smo se tega nekako določili, že dotaknili danes, zaupanja, ne, bi začela tukaj zares, ne? Ko razmišljamo o sledenju ukrepom in recimo in priporočilom za preventivno obnašanje ljudi recimo v času pandemije. In to velja tudi glede cepljenja, ne moramo mimo vprašanja zaupanja. Ne? Jaz bi celo rekla, da zaupanje je neka vrsta družbenega lepila, ne? Ki je zelo pomembno za to, da družba sploh lahko deluje v normalnih razmerah. Ne? Še posebej pa to zaupanje pomembno v času kriznih razmer. Se pravi zaupanje ljudi v so ljudi, so državljane, pa tudi v vse javne institucije, je zelo pomembno. Ne? Zdaj, v Sloveniji beležimo zelo nizko stopnjo zaupanja pri obeh oblikah, tako v zaupanje ljudi, ne, in zaupanje v institucije. Ne? Recimo, ne vem, raziskave kažejo, da so ljudje v Sloveniji, recimo, ne zaupajo, zaupajo recimo ljudem, so ljudem, so državljanom, nasplošno zelo malo, ne, izpred raziskava izpred 3 let, se pravi ne v času pandemije, ne, naprimer kaže, da so v Sloveniji zaupali ljudem manj kot 1/3 ljudi. Recimo, če na hitro to pogledamo v primerjavi z zahodnimi evropskimi državami, tam ta odstotek presega 40%. Ne. Tako da to je res tak zaskrbljujoč podatek. Ne. Podobno je v Sloveniji tudi glede zaupanja v politične institucije, ne, ki je recimo v Sloveniji med najnižjimi v Evropi. Ne. In tudi recimo zaupanje ljudi v zdravstvo, kadar govorimo na splošno, z vidika institucije, pa recimo, ko ljudje razmišljajo o zdravstvu oziroma o konkretnih ljudeh v zdravstvu, recimo osebnih zdravnikih, ko pa je zaupanje recimo precej veliko. Ne. Zdaj, prej Simonika omenila raziskavo, se pravi raziskavo javnega mnenja, ne, ki je bila narejena v času prvega vala pandemije, ne, in tam si izpostavila zelo nizko zaupanje tako političnim institucijam, kot pa medijem. Recimo, medijem so celo tokrat ljudje namenjali manj zaupanja kot recimo političnim institucijam. Ne. In če skušam to razumeti s podatki, ki smo jih dobili recimo v naši raziskavi, ne, potem bi rekla, da to zelo nizko zaupanje v obe dve instituciji je povezano s tem, da so ljudje obe dve instituciji zares izpostavljali ali pa jim očitali, da so izrabili pandemijo, ne, za nabiranje, recimo, če govorimo o politiki političnih točk, mediji pa za medijsko pozornost. Ne. In predvsem pa nezaupanje v politične institucije, kot kaže recimo zdaj že raziskave, ki jih je bilo celo morje že narejeno na temo COVID-19, ne. Predvsem recimo nezaupanje v vlado, je pri sprejemanju učinkovitih ukrepov za zamejitev epidemije zelo, zelo pomembna ovira. Zdaj, upoštevanje ukrepov in priporočil se je pokazalo, je bolj dosledno pri tistih, ki zaupajo, ne, tem, ki sprejemajo ukrepe, v tem primeru recimo vladi. Nekatere raziskave celo kažejo, da zaupanje v vladno komuniciranje recimo vpliva na občutek osebne moči, ne, za delovanje v skladu z ukrepi. Se pravi, manj kot zaupam recimo vladi, ne, manj se počutim močnega za delovanje v smislu, da lahko zares upoštevam in izvajam priporočene ukrepe. Ne.
Zdaj, zelo težko je, ko razmišljamo, zakaj vsi te očitki, je težko iti mimo tega, da so recimo tako predstavniki politike, kot pa tudi medijev v Sloveniji komuniciranje o epidemiji povezovali z apeli strahu. Ne? Zdaj pa iz psihologije komuniciranja pa vemo, da ljudje na dolgi rok in v situacijah z negotovim koncem krize, se pravi takrat, ko ne vemo, koliko časa bo neka kriza trajala, ne? Enostavno teh apelov strahu ne morejo več sprejemati, ker jih preveč hromijo in se začenjajo ukvarjati ljudje s tem, na kakšen način relativizirati te povzročene strahove. Ne? Tako da potem ljudje začnejo te ustrahovalne vsebine relativizirati, hkrati pa tudi recimo zmanjšujejo kredibilnost posredovalcev sporočil, ker je to v bistvu postane neka preživetvena strategija. Ne? Zato je tukaj res ustrezno komuniciranje zelo pomembno. Recimo, ne vem, naše udeleženke so izpostavljale, so bile zelo kritične do infantilizacije naslovnikov, recimo strani vladnega komuniciranja. Potem politizacijo stroke, recimo počasi so zginjali epidemiologi, ne? Strokovne neutemeljenosti ukrepov, nekonsistentnost ukrepov, kot so bile razne vikend izjeme in tako naprej. Ne? Zdaj, vse te stvari so seveda zdaj dediščina, a ne, tudi cepljenju, ne? Zdaj, ko razmišljamo o cepljenju. Se pravi, na to, kako ljudje zdaj oblikujejo svoj odnos do cepljenja proti COVID-19, a ne, seveda vpliva tudi njihova izkušnja z pandemijo prej, z ukrepi od prvega vala naprej. A ne? Se pravi, ne prihaja zares, kot si rekla, v vakum. Ne? In v tem kontekstu pa spet ni pomembno samo zaupanje do institucij, ampak to, kar smo tudi že večkrat danes rekli, zaupanje v znanost. Ne? In zadnja leta žal beležimo razcvet teorij zarot, psevdoznanosti, kar seveda vodi tudi v nezaupanje v znanost po vsem svetu, ne samo v Sloveniji. Ne? In cepljanje je stvar znanosti. Je pa seveda tudi stvar solidarnosti, kar je bilo tudi že danes izpostavljeno. Ne? Zato bi mogoče v zvezi s pomisleki glede cepljenja omenila še porast individualizma, ki po moje zelo, se pravi, daje prednost zaščiti posameznika, ne? In pa njegovih ali njenih pravic tudi glede necepljenja pred recimo zaščito populacije, ne? Čemu je cepljenje namenjeno. Ampak mogoče bi še eno stvar izpostavila, ker se mi zdi, da število ljudi, ki eksplicitno nasprotujejo cepljenju proti COVID-19, v bistvu zares ni veliko, predvsej majhno. Ne? Zadnjič sem brala dokument Svetovne zdravstvene organizacije, pred kratkim objavljen, ki v bistvu govori o tem, da je odstotek tistih, ki izražajo namero za cepljenje precej velik, recimo v Sloveniji že zdaj več kot pol, ne? Je pa velika večina ljudi še neodločenih, zato ker je veliko tudi ne, recimo reki neznank. Malo je pa tistih, ki so res proti, ne, ker se navezuje na, neko, na to, kar je bilo tudi že rečeno danes. Ne. Se pravi, z tega vidika bo zdaj postalo zelo, zelo pomembno, ne, pravi tudi Svetovna zdravstvena organizacija, kakšne strategije glede cepljenja proti COVID-19 bomo v posameznih državah zares oblikovali, ne? Vključno s komuniciranjem. In Svetovna zdravstvena organizacija celo izpostavlja, da ni smiselno, ne, pretirane pozornosti dajati tistim, ki so zelo negativni do cepljenja proti COVID-19, ker s tem dajemo občutek, da jih je več, ne, in lahko začnejo pomagati spostavljati družbeno normo, ne, primer, ne, proti cepljenju. Se pravi, treba je poudariti, da je teh ta odstotek zares ljudi, ki se želijo cepiti proti 19, zares velik in iska tudi razloge, ki jih oni sami navajajo, zakaj recimo zaupajo znanosti, zakaj se bodo cepili, se pravi spostavljati pozitivne prakse, na ta način bo v bistvu po moje tudi lažje na dolgi rok in kratki rok zares doseči večjo precepljenost v Sloveniji. Hvala lepa. Dr. Krager, eno vprašanje povezano z eno dilemo, ki se je tudi pojavila v javnosti, je,
Kakšen je vaš pogled na idejo o nujnem cepljenju? Tukaj se je pri segmentu zdravstvenih delavcev to nekako začelo omenjati. Je to nekaj, kar privede in ima na koncu negativen učinek? Je to pravilna metoda ali sploh razmislek z vaše perspektive? Se pravi nujno cepljenje za katerkoli segment prebivalstva? Najprej bi samo rada rekla hvala lepa dr. Kaminovi za tako čudovito v bistvu izpeljavo tega zadnjega dela, ker to je tisto, kar je res izjemno pomembno. Ja, jaz mislim, da je obveznost cepljenja pravzaprav v naši državi, pa celo mogoče na širšem območju tega, kjer se stoji naša država, bilo nekaj čisto samo po sebi umevnega. In številne te, bi rekla, spremembe v predstavi teh držav so potem spreminjale tudi odnos do obveznega cepljenja, pri nas je pa to ostalo. Vezano na to, da s obveznim cepljenjem nekako pomagamo staršem, da cepijo svoje otroke, ker bi se zaradi svojih more biti tudi težkih odločitev, ker se na to stroko ne spoznajo, težko odločile v korist svojih otrok. To je bila tudi ugotovitev ustavnega sodišča leta 2004, ko je bila oddana presoja, ali imamo lahko pri nas obvezno cepljenje. Zdaj, situacija se lahko spremeni in gremo lahko na drugačen način, ker številne države v Evropi dosežejo visok delež cepljenih tudi s tem, da ni obvezno. Ampak so pa varovalke, na katerih se potem ujamajo tisti, ki bi morda lahko ne cepili. Jaz menim tako, naša raziskava leta, ki je bila končana leta 2017, je pokazala, da bi se matere manjkrat odločile za cepljenje, če ne bi bilo obvezno. Bi pa se odločali, če bi tiste, ki se bi manjkrat, če bi bil pediater, pač potem njim tako na voljo, da bi se lahko pa vsem pogovorili z njimi, bi potem na koncu cepljenje uspelo. Če imamo torej tak pristop, da imamo možnost obravnave ljudi na tako širokem, bi rekla, nivoju, da lahko vsakemu posebej se posvetimo in potem pripeljemo k cepljenju, je tudi to mogoče dobrobit tega, da se lahko svobodno odločaš oziroma da sodeluješ pri odločanju. Kjer pa jaz mislim, da bi pa obveznost morda pa bila, bi rekli, še bolj potrebna, ker tam pa imamo težave, to pa je pri nekaterih dejavnostih, pri katerih lahko ugotavljamo, da je v povezavi z delom prihaja do okužb ali pa da v povezavi z delom tudi prihaja do širjenja teh okužb. To so določene dejavnosti, veliko takega je v zdravstveni stroki. Tu pa mislim, da je naloga medicine dela, ki v presoji ocene varnosti tveganja oziroma tveganja na delovnem mestu, zlahka oceni, ali je preventiva za tako delovno mesto, torej da se ohrani zdravje zaposlenega in prepreči širjenje naprej, tudi cepljenje, tako kot je recimo nošenje osebne varovalne opreme, kar je lahko tudi čelada na gradbišču. Skratka, tukaj pa vidim, da pa tudi v zvezi s COVID-om ne bi naredili napake. Mogoče zdaj tukaj za vas, dr. Dolenc, večkrat je bila v kontekstu pravilnega informiranja o cepljenju omenjena znanost. Kdo po vašem bi mogel tukaj biti, voditi komuniciranje cepljenja, se pravi promocijo neko kampanjo? Dvomim, da je to recimo ali pač vladni govorec iz osamosvojitvene vojne, ki je zdaj pač napredoval na funkcijo koordinatorja množičnega cepljenja. Se vam zdi to prava oseba, če sem zelo konkretna? Vi ste tudi v enem tekstu, kako se odzvati na nevarne neresnice, zelo analitično opisali, kako se odzvati na vse te dileme in teorije, da ne pride do njihovega še večjega, recimo, porasta prek socialnih omrežij. Lahko malo opišete tudi te metode, ki jih še niste omenili in mogoče odgovorite na to vprašanje o kdo je ta oseba oziroma ta institucija, ki mora voditi komuniciranje cepljenja, da bo čim širše. Ja,
Jaz mislim, da mora biti več oseb, ne? Ker ena sama oseba nikakor ne more pokriti celotne populacije, oziroma nobena oseba ne bo vzbudila toliko množičnega zaupanja in zaupanje je pač tisto ključno. Ne? Tako da se mi zdi, da bi bilo dobro, da bi določili za vsako državo je treba to seveda specifično narediti, kaj so ključne skupine podobno mislečih ljudi in potem med njimi najti osebe, ki jim ljudje zaupajo in preko teh ljudi potem sprožiti kampanjo, ne, in jih mogoče pač nagovoriti na njih v specifičen način. Ne. Nasplošno za medije pa je zelo pomembno, da se na te, rečemo, razne mite ali pa teorije, ki nimajo dobre osnove v znanosti, ne, da se na te teorije ne odzivajo tako, da jih poskušajo direktno napasti s protiargumenti, ker se to ponavadi ne izkaže kot zelo učinkovito. Zakaj? Zaradi tega, ker ponavadi so ideje, ki povzročajo to, da se zelo hitro širijo, ki so viralne, so nekak posebej lepljive, rečemo temu, za naše možgane. Ne? Zelo hitro se širijo. In s takimi idejami, če jih prepoznamo kot potencialno škodljive, recimo za javno zdravje ali pa kaj podobnega, ne, je treba rokovati v rukavicah. Ne. Tako se pravi, čim manjkrat jih ponavljati, oziroma jih poskušati razbliniti, tako da jih sploh ne ponoviš. Ne. Ali pa če že ponoviš, da poveš najprej neko resnico, potem napoveš mit, ga na hitro ponoviš in potem pojasniš, zakaj ne drži. Ne. Da ljudje ne dobijo občutka, da tisto, kar je najslabše, je recimo to, kar se nedavno sem gledal neko televizijsko oddajo na oprav o COVID-u, kjer so imeli v studiju strokovnjake. Potem so pa predvajali izjavo nekega sicer tudi zdravnika, ne, ki je govoril pač ponavljal je te mite, ne, ki so zelo lepljivi in potem so to predvajali in rekli, vi v studiju pa zdaj to se odzovite na te trditve. Ne, to je zelo, zelo napačno. Ne. To se ne bi smelo dogajati. To je nekaj podobnega, kot so nekoč tudi v večini medijev, ko so obravnavali cepljenje otrok, ne, še za ostale nalozljive bolezni, ko so pripeljali razna društva proti staršev, ki se povezujejo skupaj, ne, in jih dali na eno stran, na drugo stran pa zdravnike. Ne. To ni dober pristop. Ne. In splošen odnos do cepljenja v Sloveniji se je začel spreminjati, ko so mediji ugotovili, da nekako, ko so to prakso spremenili. Ne. In tudi tukaj smo zdaj v tej situaciji, da moramo naslavljati te probleme bolj strateško in morajo mediji zelo paziti, kako se lotevajo tega in nikakor ne smemo predpostaviti, da imamo na drugi strani racionalne ljudi, tudi znanstveniki sami niso taki, ne, da bodo iz množice informacij, ki jih dobijo, potem sami prišli do pravega zaključka. Ne, ponavadi se odločamo po občutku, ki ga nekako pridobimo in potem v množici podatkov iščemo argumente, zakaj je tisto naše prepričanje pravo. Ne. Tako da nujno je treba vzpostaviti zelo zelo pač jasne, razumljive platforme, kjer lahko ljudje, če želijo, dobijo vse informacije. Ne. In tudi lahko zastavijo katerokoli vprašanje, ki jih mori in dobijo na njo odgovor. Ne. To je dolžnost stroke in tudi znanosti, da to posreduje. Drugače pa samo obračanje nekega mnenja v družbi, to pa ponavadi ni posledica tega, da stroka dobro komunicira, ampak nekih drugih odnosov. Ne.
Upamo, da bo to, kar ste povedali, upoštevano, oziroma da bo kdo slišal tudi, ki se odloča o tem, kaj se objavi, kaj ne. Zdaj pa neka zaključen krog, če tako rečem, za vprašanjem oziroma razmislekom vsakemu od vas, pa začnem z dr. Kamin. Kakšne bodo po vašem posledice epidemije na naše vsakdanje življenja dolgoročno? Če drži teza, da vsaka kriza prinaša omejitve in spreminja procese v družbi, tako kot se je recimo po napadu na dvojčke v Ameriki povečal nadzor nad ljudmi globalno, kaj bo v tem smislu prenesla ta kriza, ki jo imamo zdaj, se pravi epidemija oziroma pandemija? Kaj ne rečem, v bistvu eno tak malo po eni strani težko ali pa nehvaležno napovedovati, ne, zlasti zato, ker danes COVID-19 ni več samo zdravstvena kriza, ne, postala v bistvu globalna kriza, ki je zamajala ekonomijo, družbeno življenje, izobraževanje, ne, in je v tem v bistvu ta pandemija presega vse, ki smo jo poznali od španske gripe naprej, ne. Ampak to, kar pravim, da nas pa pri tej gripi rešuje, je pa znanost. Ne. Znanost nam v bistvu pomaga razumeti povzročitelja bolezni, ga detektirati, ga onemogočiti v širjenju, ne, pa tudi omiliti posledice bolezni. Zato se mi zdi recimo ključno ponovno spostavljanje zaupanja recimo v znanost, ne, in pa v ukrepe, ki so naprimer tako znanstveno in strokovno utemeljeni. Ne. In to bi morala biti po moje ena od temeljnih državnih prioritet. Ne. Žal pri nas politika pogosto zanemari tako znanost kot stroke. Ne. No, ampak če pa razmišljam tako zelo na hiter, kaj me najbolj zares skrbi za prihodnost je, da me skrbi v bistvu pandemska utrujenost in izčrpanost ne samo ljudi, ampak tudi institucij, ne, na različnih področjih. Mogoče me pa najbolj zares skrbi to, kaj se bo dogajalo z otroci in mladostniki, ki jih je po mojem mnenju v bistvu kriza najbolj prizadela. Ne, in zato, ker mislim, da se da tej populaciji zares čas teče zelo drugače kot odraslim. Ne. Zamujeni meseci šolanja, okrnjeni socialni stiki z sovrstniki, izgubljene razne interakcije z ljudmi različnih profilov. Ne. In pri mladih to v bistvu povzroča, to se malo vidi že v naši raziskavi, v bistvu stiske, ki se bo zelo verjetno nadaljevale tudi po epidemiji, zato ker zares to, kar radi nekateri ponavljajo. Ne. In zdi se mi tako, da v času zaustavitve javnega življenja to, kar se že kaže, ne, da se že poglabljajo socialno-ekonomske razlike in se bodo verjetno tudi naprej, ravno tudi zaradi že poglabljajočih se razlik recimo v pridobljenem znanju in veščinah teh otrok in mladostnikov, ki se danes ne morejo vsi enako šolati. Ne. In zdaj, če tega politika, katerega del je tudi šolska politika recimo v zvezi z letnimi učnimi načrti v šolah, ne bodo upoštevali in bodo zgolj individualizirali probleme z učnim uspehom, bomo v bistvu posledice epidemije v razslojevanju družbe, posledično pa poglabljanju nezaupanja v ljudi in institucije, ne, potem čutili še leta po koncu pandemije. Ne. In ker smo že prej govorili o zaupanju, ne, zaupanje v ljudi in institucije smo rekli, da je nujno, da lahko kot družba sploh delujemo, preživimo, prosperiramo in tako naprej. Ne. Se pravi, če ne bomo zdaj začeli krpati na nek način oziroma skrbiti, kako zaupanje na različnih ravneh na novo vzpostavljati, ne, potem se mi zdi, da se nam slabo piše in da ta pandemija zares samo odpira neke že načete in odprte rane naše družbe. No. Gospa Nataša Goršek-Mencin, kako pa vi gledate na neke te dolgoročnejše posledice epidemije, kaj bomo odnesli kot posamezniki in tudi kot družba? Kaj pričakujete oziroma kaj si morda želite? Ja,
mogoče za začetek, ko je šlo za prvo odzivanje marca, ko se je pandemija začela, ko se je vse začelo, smo videli, da so države članice ukrepale vsaka po svoje, kar je pravzaprav kar logično. Tako da mislim, da zdaj prva zadeva, ki je, da smo nekako uspeli vzpostaviti evropsko solidarnost, mislim, da ta skupna nabava cepiv zelo dobro kaže na to, ampak mogoče ta samo cepljenje, pa mogoče tudi večina tematik, ki smo jo danes obravnavali, vključno z ukrepi pa z vplivom tega, predstavlja v bistvu en sklop tega kriznega oziroma odzivanja na pandemijo in sicer na zdravstvenem, pa kriznem odzivanju, ne sem sodi cepivo, seveda pa tudi napačne zavajajoče informacije, pa tudi recimo naloženo je državam članicam, da vzpostavijo komunikacijske strategije ravno zato, kar je dr. Dolenc prej razlagal. Uvodoma mislim pa, da je dr. Kragerjeva rekla, da v pandemiji sodeluje vse prebivalstvo, pa bi jaz rekla mogoče vsi segmenti, tako da drug zelo pomemben segment je pa ta ekonomski odziv. Ne? Zdaj, kaj smo se mi recimo iz tega naučili? Ne? Mogoče nam je ta pandemija dala to, da se prvič, to, kar je tudi gospa Kaminova rekla, malo bolj zavedamo svojih nekih temeljnih pravic pa svoboščin. Hkrati smo pa postali tudi mogoče malo bolj pozorni na vse te globalne izzive, kot je naprimer podnebne spremembe ali pa vsi izzivi, ki nam jih prinaša tehnološki razvoj. Tako da mogoče bi na tem mestu omenila ta dodatna sredstva iz sklada za okrevanje, to se pravi na prvi vrsti, da se potegnemo ven iz tega in pa potem za odpornost, kjer bomo sledili temu, da bomo vzpostavili mogoče mečkam bolj podnebju in okolju prijazno družbo, pa seveda tudi gospodarstvo. Zdaj, tretji zelo pomemben element je pa, da nas je ta prva, tako kot sem rekla na začetku, ta prvi odziv, ki je bil nekako stihijski, prepričal to, da je treba imeti nek koordiniran pristop držav, bodi si pri rahljanju, bodi si pri uvajanju ukrepov, govorimo o turizmu, o prometu, o tem, da se ljudje počutijo varno in da pravzaprav tudi ponovno zaupajo institucijam nekaj, kar smo danes kar pogosto odprli. Hvala. Mogoče isto vprašanje še za vas, dr. Kraiger. Kaj se bomo po vašem mnenju iz te epidemije naučili? Mogoče tudi, kaj bo epidemiološka stroka odnesla iz nje? Verjetno je to ena zakladnica nekih informacij, ki omogočajo potem boljši odziv na naslednjo podobno stvar. Kaj se pravi po vašem mnenju bo največja, tudi pozitivna stvar iz te zgodbe, ki ni sama po sebi pozitivna? Jaz mislim, da je tukaj prispevala k temu, da lahko gledamo široko na to vsaka generacija v naši populaciji in vsaka ima svoje izkušnje iz tega. In ravno javno zdravje, ne, je tisto, ki pač mora vsako generacijo pravzaprav si predstavljati, kako lahko pomaga, kako pravzaprav je pomembno pri vsaki generaciji na njej značilen oziroma primeren način tudi reševati probleme. Kar je mene v začetku najbolj zaskrbelo, je bilo to, da da bi se lahko zgodila nestrpnost med mlajšo in starejšo generacijo. Ker se je dejansko prepoznalo, da gre, da naj bi se mlajša generacija pravzaprav podrejala vsem potrebam, ki jih imajo starejši. No, k sreči se je to kasneje nekako umirila tudi ta, bi rekla, diskusija na to temo, ampak tako kot je starejša generacija pravzaprav zdaj utrpela izjemno veliko, bi rekli, škodo in tudi tukaj bi bilo potrebno poiskati vseeno moralne odgovornosti za to škodo, je tudi najmlajša generacija, pravzaprav tista, ki si je zasluži sedaj pa tudi posebno pozornost vnaprej. Pa od ne samo najmlajši tja do tudi delovne generacije. Mene kot epidemiologa pravzaprav skrbi, da smo pravzaprav z tem enoletnim obdobjem prišli pravzaprav kar precej let nazaj,
v kontekstu tega, da se je v tem obdobju zapravo pomankljivo obravnavalo sicer zdravstveno stanje vseh v populaciji, da se je zapravo ne čisto povsod, ampak kar na nekaj delih tudi preventiva močno zmanjšala. Recimo poznanje podatek zmanjšanje preventivni, to se pravi predpisovanje zdravil za preventivo sladkorne, za povišan pritisk, za hiperholesterolemijo. Skratka, znižano je predpisovanje zdravil v kontekstu preventive. In pa kar seveda je pa za državo silno pomembno je, torej zdravo prebivalstvo v vseh generacijah, zelo, zelo se je poslabšalo duševno zdravje. V vseh svojih segmentih od torej, poslabšanja že nekih psihiatričnih diagnoz, pa seveda čisto tisto duševno zdravje, ki pomeni v bistvu sposobnost empatije, sposobnost solidarnosti in sposobnost pravzaprav premoščanja težav, ki bi jih sicer, če bi mogoče na drug način vodili epidemijo oziroma komunikacijo v zvezi s to epidemijo, da sploh ne bi bilo. Tako da bi morali iz te pandemije potegniti, kako pomembna je enakost, se pravi enaka obravnava. Mi imamo vse preveč izjem, izjeme, ki podpirajo elite, izjeme, ki podpirajo ekonomski, bi rekla, vidik, in te izjeme pravzaprav samo še odpirajo številna vprašanja, kako je prisotna neenakost. No in seveda svoboda, krati s tem, ne, svoboda, ki pač je zapisana v ustavi in naše pravice, pravzaprav lahko rečemo, komunikacija oziroma sporazumevanje s prebivalstvom je popolnoma bistvu zatajila tudi na tem področju. Hvala še, dr. Dolenc. Kaj pa vi si obetate kot neko vsaj srednje, če ne dolgoročno posledico te epidemije, se pravi kot posameznik in kot družba, recimo lahko vas tudi vprašam, kaj bo znanost odnesla v te epidemije, je to nek višje zaupanje ali ne bo vpliva, kako vi gledate na to korelacijo med zdajšnjim stanjem in recimo odnosom tudi do znanosti na daljši rok? Ja, mislim, se že samo to, da smo dobili cepivo v tako kratkem času, ne, to je nek res neverjeten dosežek znanosti. Ne. In hkrati se je pri tem pokazalo tudi, koliko pomembno je deljenje informacij, deljenje podatkov, deljenje idej. Ne. Ko so Kitajci, pač profesor, ki je prvi genom določil virusa, ki povzroča COVID, je to objavil v prostem dostopu s pomočjo kolegov in že tam nekje v začetku januarja in nekaj dni zatem so že izdelali na čist drugih koncih sveta prve kandidate za cepivo. Tako da vidimo, kako je pomembno, da se te stvari delijo. Ne? Recimo, ko je bila prva epidemija SARS-a, mislim, da je bila 2003, če se ne motim, ne? Takrat je morala Svetovna zdravstvena organizacija še umetno vzpostaviti povezave med večjimi laboratoriji za preiskovanje virusov, ki so si potem izmenjevali podatke in jih potem so jih koordinirali in so skupaj prišli do tega, da so v nekaj mesecih prebrali recimo takratni virus, genom virusa in potem naredili teste in naprej začeli razvijati. Ne, to se je zdaj godilo skoraj da v trenutku naprem tistem, kar se je dogajalo pred nekaj manj kot 20 leti. Ne. Tako da tukaj vidimo, da napredek je bil in znanost lahko potegne zaključke v tem, kako pomembno je deljenje znanja, kar pa ni nekaj samoumevnega za sedanjo znanost. Ne. To, da so znanstvene razprave v prostem dostopu, ni nekaj samoumevnega. Ne. In zdaj se je izkazalo, kako pomembno je to, ne, da se znanje deli in
tega se lahko nekaj kot družba in kot znanost veliko naučimo. No? No, za konec še mnenje nekdanjega komisarja za znanost, dr. Janeza Potočnika, o tem, zakaj se bo cepil. Se bom cepil in to čim prej, ko bo to mogoče. Oče, ki je v 98. letu starosti, je bil cepljen prejšnji teden in iskreno upam, da se bom lahko kmalu tudi sam. Čas od pojava virusa je milo rečeno čuden, zaklenil nas je v družine in med štiri stene, s posledicami, ki jih vsi poznamo. Od nas vseh zahteva veliko razumevanja, prilagajanja in predvsem solidarnosti. Očitno je, in stroka si je v tem edina, da o normalizaciji življenja ne bo brez pomoči učinkovitega in varnega cepiva, ki pa ga k sreči že imamo. Ne le enega, ampak več njih. Cepiva so plod trdega dolgoletnega znanstvenega dela, preverjen učinkovitosti in tudi morebitnih stranskih učinkov v skladu s splošno sprejetimi merili. Prestala so skrbno presojo inštitucij, ki so za to usposobljena in opolnomočena. Skratka, zaupam znanosti in zaupam strokovnim institucijam. Delal sem v njih in vem, kako temeljito je njihovo delo, koliko budnih očes držav civilne družbe jih pozorno spremlja, da bi se izognili morebitnim napakam. Seveda, življenje brez tveganja ni. A tveganje, ki je povezano z nepredvidljivostjo posledic virusa, je neprimerno večje, kot je tveganje morebitnih posledic cepljenja. Če ne zaupamo znanosti in stroki, če ne zaupamo zato usposobljenim strokovnim institucijam, komu naj potem sploh še zaupamo? Mimo grede, način, kako smo se globalno in tudi v Evropski uniji lotili obvladovanja pandemije, bi bil zagotovo lahko uspešnejši, če bi bili odločevalci med seboj bolje usklajeni. Drži pa tudi, da je bilo po drugi strani usklajevanje naporov stroke znanosti in vložena sredstva pri iskanju učinkovitega zdravila, cepiva, ki bi nas in nas bo zaščitilo pred širjenjem te nevarne bolezni, naravno zgledno. Povezalo je znanost in politiko na globalni ravni in ob pomoči cepiva bo podobno povezalo tudi svet v iskanju učinkovite rešitve. Vam sem hvala lepa za pogovor. Nek zaključek je, bodimo solidarni in se cepimo. Mislim, da je smiseln in potreben. Zdaj pa vsi lepo vabljeni na koncert, projekt mladega Ljubljančana, Life Act, Asita, ki se mu bosta v zadnjem delu pridružila še gosta, Gabi 98 in Fall Winter, z vizualjami Ljare Cassoni. Hvala lepa in nasvidenje. Nasvidenje, hvala.